Ja, lep pozdrav vsem skupaj na odprtju slikarske razstave Aleša Pičolina z naslovom Od narave, gozdnih živali in ljudi do glasbe, do risbe, ilustracij in karikature, ki bo od danes naprej na ogled v galeriji Gozdarskega inštituta Slovenije na Večni poti 2 v Ljubljani. Zdaj, danes izjemoma poteka ta otvoritev preko spleta, toda vrata galerije so na stežaj odprta in jo lahko obiščete vsak delovnik med 9 in 14 uro. Za vstop v galerijo pa morate izpolnjevati pogoj PCT. Zdaj, ta galerija Gozdarskega inštituta ima res že bogato tradicijo. To je v bistvu že 29. razstava v 8 letih, odkar je ta galerija zaživela v novem ciklu. Posebnost galerije je, da je tematika razstav narava, prednost pri izboru razstavljavcev pa imajo umetniki iz gozdarskih vrst. Glavna cilja galerije sta širši javnosti predstaviti umetnike gozdarje in umetnike, pri katerih sta gozd in les meri njihovega dela oziroma izražanja. Na ta način skozi prizmo kulture približujejo širši javnosti ne le gozd in les, temveč celotno gozdarstvo. Za pester izbor umetnin v galeriji skrbi odbor za razstave, v katerem so predstavniki Gozdarskega inštituta Slovenije, Biotehnične fakultete, oddelka za gozdarstvo in obnovljive gozdne vire, Zavoda za gozdove Slovenije in Zveze gozdarskih društev. Danes mi je res v veliko čast in veselje, da lahko predstavim ljubiteljskega slikarja in gozdarja, tudi mojega sodelavca na Zavodu za gozdove Slovenije, Aleša Pičolina. Zdaj, Aleš je že od malega tesno povezan z naravo, z lovstvom in slikarstvom in je v bistvu že tretja generacija lovcev in slikarjev v družini. Vsa ta zanimanja so ga najprej popeljala na študij gozdarstva, kasneje tudi temu primerno pa poklicno pot. Že zelo zgodaj je pokazal veliko željo po risanju in ustvarjanju, svoj slikarski talent pa je z leti pač nenehno izpopolnjuje še vedno. Navdih za svoje motive črpa iz narave, okolice in dogodkov, ki ga obdajajo. Veliko prostega časa preživi predvsem v gozdovih, njegovi zelo ljube jelovice, zato res ni nenavadno, da so prav gozdne živali največkrat motiv njegovega ustvarjanja. Poleg tega ustvarja tudi karikature, portrete pa ilustracije. Zelo rad eksperimentira in slika na različne materiale. Pri svojem ustvarjanju pa največkrat uporablja slikarski tehniki akvarel in akril. In tokratna razstava ima za Aleša še poseben pomen, saj je to njegova prva samostojna razstava. Aleš je tudi član projektne skupine LifeLinks v Zavodu za gozdove Slovenije, zato nam bo danes najprej predstavil, kako poteka reševanje risov v Dinaritih in jugovzhodnih Alpah pred izumrtjem. Po predavanju pa bo spregovoril nekaj besed o razstavi. In na koncu bo seveda z veseljem odgovoril tudi na vaša vprašanja. Zdaj, preden začnemo s predavanjem, samo še nekaj tehničnih informacij. Med predavanjem vas prosim, da utišate vaše mikrofone, večina to v bistvu že imate, tako da bo lahko Aleš lepo v miru predaval. Nato pa, ko bo konec predavanja in predstavitve, pa lahko mikrofone spet vklopite in seveda zastavite kakšno vprašanje. Zdaj, tisti, ki nimate mikrofona oziroma ne želite pač vprašanje zastaviti osebno, ga lahko tudi napišete v chat in sicer desno spodaj je ikonca, ki jo kliknete in noter vpišete vprašanje, pa ga bom jaz prebrala. Tako da zdaj pa kar, Aleš, beseda je tvoja. Evo, super. Maja, hvala za to lepo predstavitev, tako da lep pozdrav vsem skupaj. Hvala itak za besedo, pa predvsem za današnji dogodek. Zdaj nekako bo tako potekalo, da bom najprej predstavil risa, pa projekt LifeLinks, na katerem je že Maja rekla, že omenila, da sem zaposlen. Potem pa še moje slikarsko ustvarjanje oziroma moje prostočasne dejavnosti oziroma dejavnost. No, pa bi kar začel zdaj s tem predavanjem. Zdaj gre za vrsto evrazijski ris, latinsko Lynx lynx. To je v bistvu največja mačka v Evropi, povprečno doseže tam 20 kg, minimalno 16 kg, maksimalno pa nekje do 30 kg. Zdaj, seveda ima tako izrazito mačje telo, značilnost so pa, oziroma dve taki značilnosti, ali pa mogoče tri, no. Ena izmed teh so čopki na ušesih, drugo je pa izrazito kratek rep s črno konico. Zdaj, tretja stvar, ki bi še izpostavil, je tudi pač ta vzorc pik na kožuhu, ki pa ni nujno vedno tako izrazit. Lahko je maris tudi rozetas vzorc ali pa je lahko celo brez pik, ampak največkrat s pikami.
Značilno za risa je, da živijo samotarsko življenje, parijo se po zimi, mladiče pa potem polegajo nekje med majem pa junijem, odvisno od časa parjenja, se pravi, to januar, je to februar, je to v bistvu že marec. In pa ne živijo na drevesih, včasih je mogoče kar veljalo med lovci neko zmotno prepričanje, se pa na drevesa umaknejo pred nevarnostjo. Tole slika, ki jo lahko vidite, je iz lovišča s posebnim namenom Jelen, kjer je med pogonom v bistvu so psi risa pregnali na drevo, pred nevarnostjo se tja umakne. In pa seveda ni nevaren za človeka, torej človeka ne napade. Zdaj, risi so zelo teritorialna vrsta, to pomeni, da svoj teritorij markirajo pa branijo tudi pred drugimi risi. Se pravi, dva risa istega spola si teritorija v bistvu ne delita, nasprotnega spola pa lahko. Tukaj na karti lahko vidite prikaz iz telemetrične vratnice, to so podatki o lokacijah dveh risin, kako se v bistvu izključujeta svoja teritorija, sicer nekje po robovih si lahko ta teritorij delno prekrivata, pa včasih tudi pač gre ena v teritorij druge, ampak načeloma branijo svoje teritorije in ostajajo v svojih teritorijih. Medtem ko pa nasprotnega spola, se pravi teritorij samce in samice, kot vidite na karti, z modro se teritorij samcem, ki so rahlo večji, se pa lahko prekrivajo, tako da je lahko znotraj teritorija enega samca tudi več teritorijev samic, ki imajo običajno manjše teritorije. Zdaj še dve sliki markiranja, se pravi z uriniranjem, pa v bistvu z drgnjenjem s temi žlezami pod brado, ki jih imajo, v bistvu pustijo vonj, dlake, radi markirajo kakšne objekte, tako zapuščene kot v bistvu tudi manj obiskane. Zdaj nekako prehrana risov. Risi v 70% svoje prehrane konzumirajo oziroma lovijo srnjad, v približno 13% jelenat, potem v 10% presenetljivo polhe in pa potem še 5% gamsi. Ostalo je pač v manjših deležih. To so sicer podatki za Dinaride, sedaj na Gorenjskem, za enkrat, kar smo bili na plenih, je bila to po večini vse srnat, razen na enem plenu jagnje muflona, drugače pa mogoče pričakujemo v prihodnosti, da bo kakšen gams najbrž več, kakor pa v Dinaridih. Zdaj še mogoče malo vpliv risa na srnjad. Povprečna frekvenca plenjenja je približno en kos na 7,6 dni, kar znaša približno 50 kosov srnadi na leto. Stopnja plenjenja za enega risa, če pogledamo na površino, je pa to 0,22 kosa srnadi na 100 hektarov na leto, kar znaša 8% populacije srnjadi. Zdaj, če dam za primer, odstrel v notranjsko lovsko-upravljalskem območju in na kočevskem lovsko-upravljalskem območju, pa to znaša 1,04 kose na 100 hektarov na leto, kar je 38% populacije srnjadi. Risi svoj plen, če v bistvu to srnjad konzumirajo približno 5 dni, vračajo se pa seveda nazaj na plen. Plen ujamejo, začnejo v bistvu se prehranjevati tam, kjer so najboljši deli mesa oziroma kjer je največ mesa na stegnih ponavadi, in se pravi začnejo, se naje, gre naprej, počaka, mogoče začne loviti naprej in seveda, če ne najde plena, se vrača nazaj na ta plen, kakor sem rekel, približno 5 dni. Med tem časom seveda ta plen zanimiv rata tudi za druge vrste, predvsem za mrhovinarje, za kakšne lisice, ujede in pa seveda tudi medveda. Zdaj vam bom pokazal en posnetek. Tukaj je ris pri plenu. Svoj plen ni nujno, ampak običajno zakrije z listjem pa z zemljo. S tem seveda tudi plen v parih dneh oddaja manj vonja, kakor če ne bi bil pokrit. Evo pa tako najprej pride potem ena lisica, seveda zavoha ta plen. Ampak lisica ne odnese pač veliko. Lisica tudi ne more toliko veliko pojesti, kakor lahko ris ali pa medved. Potem, evo pa pride medved. To pa za risa pomeni, da je ob plen, da bo mogel spet zelo kmalu ponovno nekaj ujeti, drugače bo lačen ostal.
Evo, in ris se vrne nazaj na plen, plena ni. Koga sem že govoril, vpliv medveda na risa je kar velik na območju, kjer je prisotnost medveda. In risa, se pravi, povprečen čas hranjenja na območjih brez medveda je, kot sem prej rekel, približno 5 dni. Tam, kjer je pa so višje gostote medvedov oziroma je medved prisoten, pa 2,75 dni. Medvedi so nekako našli na teh plenih, ki so bili splemljeni, 32 ostankov risovega, 32% ostankov risovega plena. Kakor sem pa že rekel, pa risi potem morajo povečati svojo frekvenco plenjenja kar za 23%. Zdaj pa malo o zgodovini risa. Ris je na območju Slovenije pač izumrl. Zadnji ris oziroma zadnji podatek o prisotnosti oziroma v zadnjem risu naj bi bil ta ris ustreljen leta 1908. Potem ni več podatka o prisotnosti risa. Kaj so vzroki za izumrtje risa? Zagotovo nizke gostote plena v tistem času. Drug razlog je zagotovo izguba habitata. Če pogledate gozdnatost v letu 1830 ali pa v letu 2000, se vidi velika razlika. In pa seveda tudi sistematično iztrebljanje velikih zveri. Pač takratna politika, še v času Marije Terezije, je bila usmerjena v to, da se pač zveri iztrebi. Zato so bile izplačevane celo nagrade. Potem je pa sledila ponovna naselitev risa v Sloveniji. Tu gre zahvala takratnim lovcem in gozdarjem, ki so pripeljali 6 živali iz Slovaške na območje Kočevske, natančneje v prilagoditveno oboro v Kočevskem Rogu. Za te rise je skrbel tudi žal pokojni, je ravno v tem času preminil Maks Konečnik. In v bistvu je bila ta ponovna naselitev ena izmed najbolj uspešnih naselitev katerekoli vrste v evropskem in tudi v svetovnem merilu. Ta populacija se je začela izjemno hitro širiti in se je v bistvu čez Hrvaško razširila vse do Bosne na jugu in pa na severu do meje z Italijo in z Avstrijo. Tukaj pa nastal potem z leti kar velik problem, saj je celotna populacija nastala iz 6 živali. To je pomenilo, da so se že zelo hitro morali začeti parati v sorodstvu. In posledice tega so se začele kazati in se kažejo še danes, kot na primer deformacija skeleta, odpovedi srca, propad imunskega sistema, povečanje levkemije, upad reprodukcije. Populacija je zaradi genetskega problema začela številčno upadati ter počasi izumirati. In pač nekaj je bilo treba, če smo hoteli oziroma če hočemo risa ohraniti v naših gozdovih, je bilo potrebno nekaj narediti. Seveda, ta nekaj je osvežiti kri, pripeljati nove osebke in tako v bistvu podaljšati oziroma ohraniti risa v naših gozdovih. Tako da smo v letu 2017 začeli s projektom LifeLinks. Naslov projekta je rešitev dinarsko-jugovzhodnoalpske populacije risa pred izumrtjem. Traja od leta 2017 do leta 2024. Je pa na projektu izjemno široko partnerstvo, je kar 11 partnerjev iz 5 držav. In sicer seveda iz Hrvaške, iz Slovenije, iz Italije, potem pa še iz Romunije in Slovaške, od koder tudi rise dobimo. Te doselitve, kot sem že rekel, potekajo iz Karpatov. Zdaj, slovenski partnerji so Zavod za gozdove Slovenije kot vodilni partner tega projekta, potem so pa pridruženi še Lovska zveza Slovenije, Univerza v Ljubljani, Biotehniška fakulteta in pa Zavod Republike Slovenije za varstvo narave. Zdaj, kakšen je načrt teh doselitev v okviru projekta? Se pravi, 4 rise doseliti na Hrvaško, ampak to ne pomeni samo pripeljati te rise pa jih potem spustiti in je ta številka že pokrita, ampak to pomeni, da se te 4 risi vključijo v populacijo. Vsak ris je opremljen s telemetrično ovratnico in ga v bistvu spremljamo njegovo gibanje. Torej, da si na tem območju vzpostavi
teritorij in da se potem tudi uspešno pari. Zatem 5 risov v območje Dinaridov v Slovenijo, se pravi Notranjska Kočevska, in pa 5 risov v Alpe v Slovenijo. Kakšen je namen izpustov risov na Gorenjskem? Namen teh izpustov je seveda osnovanje povezovalne populacije. Torej, na dolgi rok pričakujemo, da se bo ta populacija na Gorenjskem povezala z ostalimi populacijami v drugih državah, se pravi s populacijo v Švici in s populacijo oziroma z manjšimi populacijami v Avstriji. In pa seveda potem tudi z dinarsko populacijo na jugu, ki si jo pa delimo seveda Slovenija in Hrvaška. To bi seveda na dolgi rok pomenilo, da teh doselitev najbrž ne bi bilo več treba izvajati oziroma ne bi bile več potrebne, ampak bi geni lahko potem krožili po naravni poti, se pravi med vsemi temi populacijami. Nastala bi povezava in ris bi dolgoročno lahko obstal brez naše pomoči. Do sedaj smo v Sloveniji doselili 4 rise na območju Dinaridov, 5 risov na območju Gorenjske in pa na Hrvaškem 4 rise. Vsakega risa nekako tudi poimenujemo z imenom, nekaj imena zbirajo pač lovci oziroma udeleženi v projektu v državah izvora, se pravi na Slovaškem in v Romuniji. Nekatere imena pa tudi izbiramo mi, tako da vidite Max in podobno. Ja. Potem, kako potekajo te izpusti risov oziroma tudi potem cela pot prihod risov. Pa če risa tam v državi izvora ujamejo, iz terena ga potem prestavijo v prilagoditvene obore oziroma v karantenske obore, ki jih imajo narejene. Potem uredimo seveda vse potrebno za prevoz, dokumentacijo in izvedemo pač potem ta prevoz risa. Mi v Sloveniji imamo postavljene 4 prilagoditvene obore, in sicer ena je v Loškem potoku, ena je v lovišču s posebnim namenom Jelen, ena je na Jelovici v lovišču Eldi Noman Gorjuše in ena na Pokljuki v Triglavskem narodnem parku. Risi potem, mogoče če še malo slikam pokažem, ja, to je prilagoditvena obora v Triglavskem narodnem parku, sicer še v fazi izdelave. Potem seveda je to v zimskem času prihod risa. Risi smo potem tam kar Senmi pripeljali do obore, ker je bila razdalja vse nekih 500 metrov od zadnje ceste do obore, je bila to najlažja varianta. Potem pa sledi pač ta prilagajanje na novo okolje, v bistvu, da se ris po tej naporni vožnji upomore, se ga dobro hrani, se naje, je v polni kondiciji in nam je to pomembno, da v polni kondiciji zapusti tudi prilagoditveno oboro in gre pač v novo okolje. Te izpusti so zmeraj nekaj zelo posebenega. Zdaj mogoče še par slik, se zelo podobna stvar, to je prilagoditvena obora v lovski družini Noman Gorjuše. In tudi prihod risov, tam je bila tudi neka taka pot 500 metrov od zadnje ceste, so pa to izvedeli kar s konjsko vprego oziroma na tak tradicionalen način za njihove konce. Potem je pa seveda spet ta prilagoditev risa, pa potem je sledil izpust, kjer so sodelovali lovci, župan in evo zdaj še ris že na prostosti v Sloveniji. Zdaj mogoče še malo o teh teritorijih oziroma kje se te risi zdaj gibajo. Če pogledamo prvi izpuščen ris v Sloveniji, Guru, ostaja pač teritorij na Mali gori. Ta krogec okrog, če pogledate, oziroma poligon, to je območje teritorija risa. Potem ris Katalin si ustvaril teritorij na Minišiji. Ris Max, bom še kasneje nekaj od njega povedal, je pač tudi majčken, njegov teritorij sega do Minišije oziroma do Katalinovega teritorija, ampak zdaj zadnji podatki, ker jih imamo, je po bistvu med Logacem pa v smeri Nanosa. Potem ris Duruj je bil spuščen na Hrvaškem, si svoj teritorij ustvaril na Javornikih, ampak za njim smo potem izgubili sled, zdaj pač lahko je več stvari možnih, ampak pač zaenkrat nimamo podatkov o njim. Potem ris Boris, ki je bil prav tako spuščen v Loškem potoku, se je kar odpravil na Hrvaško in si tam tudi ustvaril svoj teritorij.
Potem pa ris Emil in Alojzije, na Hrvaškem to sta najbolj južno dol, ste si pa tudi ustvarili svoje teritorije, kot vidite, čisto južno. Zdaj na Gorenjskem je pa mogoče malo drugačna situacija, so pa v bistvu vsi risi obstali na območju, kjer smo jih izpustili. Zdaj, kaj je razlog za to? Najbrž podobne razmere kot leta 1973 na Kočevskem, pač prazen prostor, ni prisotnih nobenih drugih osebkov, pa seveda zadostna številčnost parklarjev oziroma dostopne hrane in pač ostajajo na tem območju. Najbrž tudi, ker do sedaj vsi izpusti v Dinaridih, ki smo jih imeli, so bili tako, da smo spuščali samo po en osebek in vsi osebki so bili moškega spola. Na tem območju na Gorenjskem so bili pa pač 3 samice pa 2 samca. Morda je tudi to razlog. Zdaj, ena izmed glavnih stvari na projektu je seveda tesno sodelovanje z lovci pri mnogih projektnih aktivnostih, kot so monitoring, odlovi risov, postavljanje prilagoditvenih pobor, potem prihodi risov, popis plenov in podobno. Zdaj, rise pač spremljamo na različne načine, mi temu rečemo spremljanje populacije oziroma radi uporabljamo tujko monitoring. Zakaj potrebujemo monitoring? V bistvu je to spremljanje populacije v času in prostoru in je neko dobro izhodišče za varstvo in upravljanje vrst. Mora pa seveda biti sistematičen. Zdaj, katere metode uporabljamo? Zdaj, ena taka poceni metoda poenostavljena so seveda naključno pridobljeni podatki. Pač so pomembno izhodišče seveda za druge metode, ki vam jih bom v nadaljevanju predstavil. Je pa to tako izgleda, da v obliki vprašalnika, ki ga razpošljamo po lovskih družinah in loviščih s posebnim namenom, potem lovci izpolnijo svoje opažanja ne samo v risu, ampak tudi volku in medvedu in tako dobimo te naključno pridobljene enostavne podatke. Potem genetsko vzorčenje, seveda v ugodnih snežnih razmerah, gremo na teren probati poslediti risom. Seveda itak približno vemo, na katerih območjih se zadržujejo, to tako izgleda, da greš v bistvu na teren, najdeš sled in hodiš po sledi. In probaš zbrati, ker risi veliko markirajo, urinirajo in potem probamo zbrati ta genetski material urina, potem pa tudi te stalno markirana mesta, kjer pa zbiramo pač tudi dlake. Iztrebek od risa je sicer malo težje najdeti, ampak ker ga tako kot vse ostale mačke zakoplje, ampak tudi to se včasih najde. Ena izmed najbolj pomembnih stvari je pa seveda monitoring s fotopostmi. V Dinaridih oziroma v južnem delu Slovenije ga izvajamo zdaj že 3. sezono. Zanimivo je, da sodeluje ogromno lovcev in lovišč, 5 lovišč s posebnim namenom in več kot 40 lovišč v upravljanju lovskih družin. Skupaj pokrivamo kar 3700 kvadratnih kilometrov površine. Izgleda pa tako, da sta približno 1, 2, tudi do 3 lokacije na lovišče. Z nami sodeluje več kot 65 lovcev in lovk. Zdaj, pri monitoringu risa gre za to, da v bistvu mi določamo posamezne osebke. Se pravi, s pomočjo fotoposti pridobimo videoposnetke in slike, seveda tukaj so ciljni namen je tukaj, da dobimo čim več posnetkov risov, zato so tudi izbrane lokacije, ki jih izberemo seveda v sodelovanju z lovci, nekako kakšni grebeni, markirna mesta, prehodi in podobno. In ko mi potem zberemo vse te slike, lahko v bistvu, ker imajo risi unikaten vzorec pik, to je nekako tako, kot zdaj, da si predstavljate prsten odtis pri človeku, vsak ris ima unikaten vzorec pik. In ko te slike primerjamo, potem lahko določimo, ali gre za isti osebek ali ne gre. Zgornji 2 sliki lahko pogledate, gre za isti osebek, tako nekako potem to določamo, zbereš si en delček vzorca pik in ga primerjaš. Ali pa spodnja 2 rista gre tudi za isti osebek. Zdaj, te podatke, ki jih dobimo s pomočjo fotoposti,
nam služijo seveda, kot sem že omenil, za individualno prepoznavo osebkov, s tem pa dobimo podatek o minimalni številčnosti populacije. Statistične metode nam potem omogočajo izračune absolutnih gostot risov. Imamo tudi vpogled v območje gibanja posameznega risa, pa podatek o reprodukciji. Zdaj, tukaj, če pogledamo karto, to je območje monitoringa risa v letošnjem letu oziroma v letošnji sezoni, v 2021-2022. Kot sem rekel, v prvi sezoni smo spremljali predvsem to območje, ki je obarvano z oranžno, se pravi Notranjsko in Kočevsko, nekaj lovišč smo potem z leti še dodali. V drugi sezoni smo dodali potem še zahodno Visokokraško in v letošnji sezoni poskusno še Gorenjsko. Tam načeloma spremljamo pač te rise, ki smo jih letos spustili, je pa to pač poskusno, da najdemo lokacije, primerne lokacije za naslednja leta, za odlove, pa da ugotovimo še, če je kakšna reprodukcija. Zdaj, če gremo še malo s številkami operirati, v sezoni 2018-2019 smo imeli kar 161 lokacij, kjer smo imeli postavljene fotoposti, sodelovalo je pa 36 lovišč. Posneli smo minimalno število odraslih risov 19, v sezoni 2019-2020 je bilo teh lokacij več, smo območje razširili na 185 lokacij, število lovišč je bilo tudi više, 47, ugotovili smo pa, da je minimalno število odraslih risov 20. V lanski sezoni je bilo število lokacij manjše, kljub enakem velikosti območja, to pa zato, ker smo v bistvu že v teh 2 letih ugotovili, kje so res tiste najboljše lokacije in smo potem fotoposti postavljali pač bolj racionalno. Dobili smo pa v bistvu število slik risov, če pogledate, smo dobili najvišje v lanski sezoni. In pa seveda 24 odraslih risov. Zdaj, ena izmed teh stvari, ki je monitoring, sem ga omenil tudi že prej, pač da vsi risi pridejo opremljeni s telemetričnimi ovratnicami in zdaj bi tukaj mogoče sam najprej začel z risinjo Petro, to je rezidentna risinja, ki je pač ostanek naselitve teh risov in v bistvu te populacije, ni doseljena, ujeli smo jo na območju Kočevskega, in jo opremili s telemetrično ovratnico. Potem namen tega je, da v bistvu spremljamo vključevanje novih doseljenih risov v območje že obstoječih risov in pač tukaj smo ta risinja se uspešno parila. Iz telemetrične ovratnice smo pa potem ob zgostitvi točk ugotovili, da je pač oziroma predvidevali, da ima ta risinja mladiče. Potem so šli člani naše ekipe na teren preveriti situacijo in so imeli srečo, so najdli mladičke. Te so potem tudi pač poslikali, popisali, seveda to poteka zelo hitro in zapustili pol ta območje. Tako da zdaj en posnetek, ki smo ga pa že letos dobili iz fotoposti, je pa risinja Petra pa njeni mladički, ki so izgleda v dobrem zdravstvenem stanju in kondiciji. Zdaj pa mogoče še zelo zanimiva zgodba risa Maxa. Ris Max je bil pripeljan iz Slovaške v Slovenijo in je bil nameščen v oboro v lovišču s posebnim namenom Jelen. Izpuščen je bil iz te obore v lanskem letu v mesecu juniju in potem vidite, da je naredil kar dolgo pot. Najprej je izgledalo, kot da se je ustvaril že teren na širšem območju Javornikov. To je zdaj, če grem z miško, ta prvi poligon. Tam se je zadržal kar kakšen mesec pa pol. Potem je zapustil to območje in je šel na območje Minišije. Tam sem že prej pokazal, ima svoj teritorij samec Katalin. Iz tega območja
je potem odšel na dolgo pot na Gorenjsko. Mogoče je bil to že, ker je bilo meseca decembra že tak predhoden paritveni izlet, zdaj pač to predvidevam. Ampak je v bistvu tukaj za omeniti, da je to prvi ris, ki je najdel pot čez avtocesto od doseljenih risov, oziroma pod avtocesto, ker je hodil pod podhodom. In se potem odpravil na Gorenjsko, vse do meje z Avstrijo, takrat so bile tiste močne snežne padavine, morda ga je tudi to ustavilo, potem se je kar kakšen mesec zadržal na Gorenskem. Iz tega lahko sklepamo, da najbrž ni našel nobene druge risinje ali pa risa, ki bi še živela na tem območju in potem se skoraj po isti poti vračal nazaj na Minišijo. Zdaj pa nekako zadnji podatki pa kažejo, da v bistvu svoj teritorij ima nekje med Logatcem pa v smeri Nanosa. Zdaj, seveda, kot sem že prej omenil, glavna stvar, ki jo z monitoringom in s fotopastmi hočemo pridobiti, so seveda posnetki risov, ampak poleg tega ujamemo ogromno različnih drugih živalskih vrst. In tle je en tak skupek kot divjega prašiča, divja mačka, volkov je ogromno, medvedov, seveda jelenjadi, srnadi in razni zelo zanimivi različni posnetki. Zdaj pa še nekaj ostalih projektnih aktivnostih. Prva taka je prilagojeno upravljanje s plenskimi vrstami, se pravi na območju, kjer je stalna prisotnost risa oziroma kjer je stalna prisotnost teritorialnega risa oziroma bo na novo, kot je sedaj na Gorenjskem, bo seveda pač upravljanje prilagojeno. Potem ustanovljena je bila specializirana enota, policijska enota za preprečevanje nelegalnega lova, to seveda v sodelovanju z Lovsko zvezo Slovenije. Potem pomoč rejcem pri varovanju premoženja, sicer škode po risih so minimalne, to je v zadnjih letih, mislim, da tega sploh ne zaznavamo, v preteklosti pa nekako ena škoda na leto. Preprečevanje fragmentacije habitata, pa seveda nujno, kar je pa čezmejno upravljanje s populacijo, kjer pač živali ne poznajo meje in ta populacija Slovenija in Hrvaška, pa verjetno v prihodnosti Slovenija, Italija, pač to bo šlo za eno populacijo. Tako da to je pač nujna stvar. Evo, takole, sedaj sem s predavanjem v risu nekako zaključil, pa bi kar zaključil s tole sliko. Tako da se navežem naprej zdaj na v bistvu tega dogodka, zaradi katerega smo se danes tukaj zbrali. Gre pa seveda za mojo prvo samostojno razstavo, ki jo imam na Gozdarskem inštitutu. Zdaj mogoče najprej par stvari o sebi, pa o mojem risanju, pa mladosti, pa tako, potem sem pa navezal naprej na razstavo. Zdaj jaz sem že, kot sem že večkrat povedal, sicer ne danes, ampak sem že tretja generacija slikarjev in lovcev doma v družini, to je bil že star oče. Oče se ukvarja s slikarstvom, pa zdaj izgleda, je bilo to prenešen še name oziroma mi nekako položen v zibelko. Tukaj sem dal zdaj, to je ena izmed redkih slik, ki jih imam od starega očeta, to je slika jalovca, olje na platno. Potem očetova slika, to je močvirska sova, uharica, no. Pa še izbral sem eno svojo sliko, kjer zelo rad upodabljam motiv pač jelenjadi oziroma jelena. Jaz sem že nekako od majhnega malega povezan z naravo, seveda vsi lovci, slikarji in tako dalje, tako da smo veliko prostega časa preživljali v naravi, kasneje tudi pač po končani gimnaziji študijem gozdarstva, mi je vse v to smer vleklo. Evo, to, ker sem bil pač majhen. Zdaj ta slika tukaj, mogoče se komu zdi, da je narobe, da je tukaj, ampak je tukaj z razlogom. To je v bistvu oče v plenu divjega prašiča, jaz kot pa majhen otrok pač sem pa mogel biti potem, ko ga je dan pripeljal, da ga je pač izkožil pa razkosal ves čas zraven. In z razlogom je tukaj, ker imam pa to je prva in edina slika, ki jo imam, ko sem bil star 5 let, pač to je ena redkih, ki jih imam in v bistvu pač tako je, tisto, kar otrok vidi, pač otrok naprej nariše, pove, preda, kakorkoli. In če pogledate na tej slikci je miza, divji prašič gor, potem pa orodje za razkosanje. To sem bil star tukaj 5 let.
Zdaj pa, če bi šel malo naprej, moje ustvarjanje od začetka pa do danes, zdaj tukaj sem bil star 7 let, to je neka koza kozoroga, pa razno razni motivi, ne vem, seveda, kot otrok sem poslušal te razno razne zgodbe, pa bil zraven udeležen, pa potem to prenesel na papir. Tukaj je en lovec, ki v bistvu pelje koruzo v gozd, prašiček mu jo pod zadnje že krade z voza. Potem je rebica, fazan, divji petelin pa ruševec. Tako se potem pač to stopnjuje. Vedno, če se spomnim, je bilo tako, da je v bistvu oče risal en motiv, jaz sem pa kot otrok sedel na drugi strani mize, pa zmeraj poskušal risati isti motiv. Tako da če bi nekako mogoče še malo pobrskal, bi v bistvu te slike, ki so tukaj, bi lahko našel še rečemo očetovo itak boljšo sliko, ampak motiv sem pa vedno podoben ali pa isti ris je bil. To kot en tak navdih ves čas zame. Potem se to stopnjuje, to je potem že osnovna šola. Sem takrat prosil, ker sem lepo risal, če bi narisal profesorja za likovno umetnost, za njegov rojsten dan. Sicer malo strašno gleda, zdaj mogoče bi bilo bistveno boljše, ampak pač takrat je bilo tako. Potem sloka, potem se stvari samo nadgrajujejo, stopnjujejo, pa kvaliteta se samo boljša. Potem lisica, potem to iz enega natečaja, ker sem bil tudi v osnovni šoli, tam v Šenčurju, pa smo pokrajino, pa stavbe pa tako risali. No, potem pa prideš do neke točke, ki pa začneš malo manj napredovati, in to so pa v bistvu zdaj te slike oziroma podobne slike, ki jih tudi razstavljam. Seveda ves čas napreduješ, ampak malo se menjajo stili, malo gledaš ostale, kaj rišejo, tako da probavaš različne stvari. Delam tudi ogromno poslikave na različne materiale in predmete, tako če mogoče malo bolj počasi grem, je to en star strešni bobrovec, so pač race mlakarice. Potem ogromno nekih poslikav na inštrumente, tukaj sem sam nekih, zdaj vam dal kitara. Potem sem imel to priložnost, da sem tudi poslikal z lovskimi motivi harmoniko za izdelovalca za rutarja, ki jo vidite spod na sliki. Potem razne poslikave na les, na panjske končnice in še. Tako da nekaj sem zdaj teh najboljših tukaj vam prikazal. Včasih naredim tudi kakšno abstraktno sliko, to sicer manjkrat, sicer za prijatelje, za kakšna moderna stanovanja. Je pa to tako, tudi če ne izgleda pač taka slika zahtevna, je kar projekt, da tako sliko v bistvu narediš. Mislim, če si predstavljate, to ni tako, da rečeš, bom napacal par barv gor, tudi te barvne kombinacije morajo biti dobre. Je pa to ena posebna sprostitev, ker v bistvu ne rabiš nobenega motiva zadeti, delaš po, ne vem, svojih občutkih, svojih čustvih in tako. Kar nekaj portretov sem tudi že narisal, pa me to zdaj v zadnjem času kar zelo veseli. To je še portret očeta za njegov 60. rojstni dan. Tega sem kot zanimivost lahko povem, da sem ga risal po noči, zato so mogoče barve malo manj izrazite, tako da me ne bi dobo opazil, da je bilo res presenečenje. V zadnjem času pa tudi ogromno časa posvečam risanju karikatur. Mogoče jaz delam malo drugačne karikature, se pravi, ne povečujem obraza, ne raztegujem, ne vem, ustnic, nosu, ampak delam obraz realističen, kar je po eni strani ljudem tudi všeč, saj v bistvu se zelo dobro prepoznajo potem, ko dobijo sliko. Je pa to za kakšne, ne vem, posebne priložnosti, obletnice, okrogle rojstne dneve in podobno. Ta je bila še v letošnjem letu, ta je pa sicer, ostale so v tehniki akvarel, ta je pa akrilno platno, malo večja, cela bolnica zdravnikov. No, pa če bi šel zdaj od tega, kako sem risal, pa kaj rišem, pa kar na razstavo, z naslovom Od narave, gozdnih živali in ljudi do risbe, ilustracij in karikature. Tukaj sem pač na razstavo postavil tudi nekaj karikatur, pa ker mi zaradi nimam toliko števila teh karikatur doma, sem rekel, pa moram še malo dodati, pa sem narisal v bistvu potem še sebe s svojimi hobiji,
vidite v odzadju na platnu risa, potem itak harmonika. Lovec sem, zato jelen v odzadju, hribi, ker imam rad pohodništvo, pa drsalki, ker pač se ukvarjam tudi v prostem času, hokej na ledu. Tako da v bistvu to je en skupek mene, na desni strani je pač moj logotip. Gre pa tako, ker sem že rekel, za mojo prvo samostojno razstavo tokrat, sicer pač v online obliki zaradi situacije in vsega skupaj, ampak vseeno. Nekaj sem že razstavljal tudi pred tem, ampak vedno nekako v kombinaciji z očetom, nekaj v Gradcu, nekaj v letu 2018 na Lovski zvezi Slovenije v galeriji, pa še par takih razstav, da je bilo, ne vem, 10 avtorjev, pa sem v bistvu dal eno ali pa 2 dela. Rišem oziroma najljubše ste mi tehniki akvarel, karikature vse rišem v akvarelu, razen kakšne izjeme, no, pa tehnika akril. To pa zaradi tega, ker rad rišem hitro in se recimo olje na platnu se suši dlje, lahko delaš bolj počasi, oziroma moraš delati bolj počasi, jaz pa tega pač ne maram toliko, rad rišem hitro. Tako, izgled je pa na koncu zelo podoben, akril na platno kot olje na platno. Zdaj, včeraj smo to razstavo, pač te slike sem pripeljal na inštitut in smo to razstavo postavili, tako da bi se v tem trenutku zahvalil seveda Robertu pa gospodu Falknerju za pomoč, nasvete vse pri postavitvi. Gre pa nekako tako, sem si jaz zamislil, da zdaj ne bom šel čisto vsako sliko posebej, ampak par zanimivosti bom povedal, pa šel bom po sklopih, kakor smo jih tudi nekako si tam zamislili in postavili. Prvi sklop so ilustracije. Zdaj, pred leti sem imel možnost sodelovati z Lovsko zvezo Slovenije pri nastanku kart Črni Peter in pa pri nastanku slikanice Maja in Marko z lovcem na lovu. To je vse seveda kot promocijski material za Lovsko zvezo, pa seveda tudi odlična taka darila za otroke. In sem si pač izbral nekaj tistih, ki so meni najljubše in najlepše, in seveda pri kartah je šlo za to, da sem risal gozdne živali, ki živijo seveda v slovenskih gozdovih in visokogorju, in jih seveda poudaril na nek tak humoren način. Seveda divja mačka kot Črni Peter, potem pa divji petelin poje, vsi poznate to vrstitev divjega petelina, seveda tukaj je malo drugače prikazan s harmoniko, potem srnak, medved ob panju, pa kozorog, seveda, ki je v visokogorju v snegu na smučah. Potem pa spodnje slike so pa slikanica, in pa v bistvu govori zgodba, da gresta 2 otroka z lovcem na lov. In prva slikica, če pogledate, je v bistvu gledata, ima kaže lovec stopinje medveda v blatu, v odzadju medved, potem so take v bistvu mestne strani, tukaj šoja, potem naslednja grejo na prežo, naslednja je nočna slika, ki v bistvu grejo na lov, že po noči se odpravljajo na lov, pa potem zadnja slika, ko grejo na lov, pa v bistvu jih lovec opozori, pojdimo potiho, srna pa mladič se v bistvu že tukaj paseta. Potem drugi sklop karikature, nisem zdaj slikal vsake posebej, prvo sem že obrazložil, ste videli, v bistvu sem na karikaturi jaz, druga je bila namenjena mojemu dobremu solovcu in prijatelju za 60. rojstni dan, pa so take pač značilnosti, probam poudariti, ne vem, on je imel takrat to Fiat Pando, rad je hodil na lov na divje prašiče, sicer se zdaj tukaj ne bo videli kaj premajhna, je v bistvu merjasec vozi vozilo, pa seveda lovsko oblečen v lovskem okolju. Zadnja karikatura je pa, upam, da prepoznate, pa Primož Roglič, to je bila pa tudi ena ekipa tukaj iz Kranja, ki so zelo zagriženi kolesarji pa zvesti navijači, bilo še se pravi namenjena ta karikatura za tisto tekmo na Giru, so šli v bistvu tja navijati in so si potem dali ene majice narediti in sem jim jaz pač to karikaturo narisal, potem poslikal, pripravil za tisk na majice, slika je pa potem meni ostala, tako da v bistvu tukaj že Primož kot zmagovalec, pa na koncu v bistvu potem ni zmagal, ampak slika je pa ostala. Zdaj, tretji sklop,
gre pa za slike na različnih materialih. Zdaj, meni ena izmed najboljših oziroma najljubših idej in slik je zagotovo ta jelen na levi strani. Za tem jelenom je tudi kar tako dobra zgodba za povedati. To so skodle iz stare strehe z Jelovice, iz Lipniške planine. Ko sem imel streho, sem se tam z oskrbnikom dogovoril, pa sem nekako lahko nabral nekaj teh skodel. Potem sem pa, zdaj, ko sem razmišljal, kaj bi bilo za razstavo, sem rekel pismo, to bo pa super varianta, da ga jelena raztegnem na 3 skodle, vmes pa pustim nekako 2 do 3 cm prostora, in če takole pogledate sliko malo z enim očesom ali pa tam uživo malo daleč, boste videli, da izgleda, kakor da ta črna podlaga super naredi, izgleda kot da bi bila pred jelenom dva drevesa. Tako da je v bistvu super varianta. Zdaj, na ta opečnati bobrov zgoraj sem narisal risa, tega mi je dal moj sodelavec na zavodu Matej Bartol z Ribnice, pa sem rekel pismo, če sem pa z Ribnice dobil ta strešni bobrovc, potem pa že mora biti en ris gor na tem narisan, ker ga imajo v lovišču. Potem spodnja tako, mogoče malo bolj dekorativno, tudi ta strešni bobrovc so pač taščice, zdaj primerne zdajšnjemu vremenu na šipku. Zgoraj desno je tudi, to je pač les zrezano okroglo, je pa v bistvu divji petelin, ki pa mogoče že iz kar velikega dela Slovenije izginil. Pri nas v bistvu na Jelovici, Pokljuki pa v Alpah je pa še prisoten. Spodnja slika desno pa v bistvu še gamsna en tak lep kos hrastovega lesa, pa tudi mogoče situaciji pa razmeram primerno, zdaj bil pač gamsi paritvena sezona, mi temu rečemo gamsi prsk, to sta te dva manjša gamsa tam, ki se v bistvu preganjata pa borita za prevlado in samice. Tukaj pa še en pač kozel moški spol. Četrti sklop so pa slike gozdnih živali na papir in platno. Tukaj sem pa pač jih samo nekaj izpostavil. Prva zgoraj levo, kot ste že prej videli, že tudi na vabilu, je v bistvu ris. S tem sem pač od leta 2017 naprej kar močno povezan, kar nekaj smo jih že tudi opremili s telemetričnimi vratnicami. Uspavali sem imel šanso ga držati v roki, seveda živega, pogledati njegovo zobe, taco, tako da to so eni taki trenutki ali pa take izjemne priložnosti, ki niso čisto vsakemu dane, ampak to so dogodki, ki si jih zapomniš za celo življenje. Zraven še v bistvu bolj tako ta na skali, potem pa ta na štoru pa na hlodu, je pa tudi pač ideja pride iz tega, ko greš, ne vem, enkrat slediti riso po snegu, pač vidiš to gibanje, kje se giba, kako gre, in ga v bistvu, če jaz razmišljam s svojo slikarsko glavo, ga že v bistvu vidim, kaj tam po hlodu gor hod, vidim ga, kaj na štoru sedi in tako. Pač mogoče malo drugače razmišljam kot ostali, ampak v tem stilu. Potem slika spodaj pod risom je jazbec. Pač sem rekel, jazbeca moram dati na razstavo, ker je bil pač z jazbecem sem povezan skoraj to, z risom se je bil tema za mojo magistrsko nalogo. Tako da ja, zato sem to sliko tudi zdaj dal na razstavo. Potem zgoraj desno, če pogledate jelena v snegu, pač mi je en izmed najljubših lovov, mi je itak lov na jelena, pa tudi je stalno gozdarsko vprašanje, ta številčnost jelenadi, upravljanje s populacijami in podobno. Pod jelenom seveda volk, je pa spet zelo pereča tema med vrstami, med lovskimi vrstami, tako da te dva sta nekako v bistvu lahko povezana. Potem pa še šoja se pravi na veji rebike. To pa velikokrat lahko opazujemo, predvsem gor v više ležečih koncih, kjer je rebika je. Mogoče na Jelovici, če čakaš v preži, pa sediš, lahko ves čas opazuješ te šoje, ki letajo levo, desno, in potem nastane tak pač motiv za položiti na papir. Tako da jaz bi s tem slajdom zaključil mojo predstavitev.
bi otvoril razstavo, bi se v tem trenutku zahvalil vsem sodelujočim, Gozdarskemu inštitutu za organizacijo vsega skupaj. Malo je pač sicer morda škoda, da ni v živo, ampak v trenutni situaciji je pač to najbolje, kar lahko ponudimo in naredimo. Tako da upam, da si boste zainteresirani prišli razstavo pogledati in da vam je bilo tole vse skupaj všeč. Hkrati vam pa lahko še zaželim lepe praznike, zdaj, ko smo že v veselem decembru. Tako da, če imate še kakšno vprašanje, bom z veseljem odgovoril. Moje ustvarjanje pa lahko spremljate na Facebooku, na Instagramu, lahko mi pišete na mail s kakršnimi koli vprašanji. Tako da, hvala lepa.